Celjski mestni svetniki izglasovali začetek postopka razrešitve direktorice Celjskega mladinskega centra Glorjane Veber. Predsednik državnega sveta Mitja Bervar na obisku pri celjskem županu Bojanu Šrotu. Janku Požešniku tretji mandat na čelu poklicne gasilske enote Celje. Odločitev o rokometnem državnem prvaku bo padla v petek v Zlatorogu. Dobar dan, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, v tokratni informativni oddaji Dogodki dneva. Celjski mestni svetniki so na 12. redni seji sprejeli sklep za začetek postopka razrešitve direktorice Mladinskega centra Celje Glorjane Veber. Odločitev je posledica izgube v višini 47 tisoč evrov, ki jo je javni zavod pridelal v lanskem letu, ter revizijskega poročila, ki je pri poslovanju zavoda odkril številne nepravilnosti. Svetniki so bili izjemno kritični do dela direktorice, ki očitajo nepravilno in neresnično prikazovanje prihodkov in odhodkov, najemanje posojil mimo zakonskih določil ter netransparentno blagajniško poslovanje. Za njeno razrešitev je glasovalo 29 svetnikov, eden je bil proti. Jaz se svojim delom nadaljujem, tako kot sem v preteklosti. Menim, da ta razrešitev nima ustreznih argumentov in bom seveda v skladu s tem tudi pač postopala v nadaljevanju. Jaz v vstopu nisem nikoli razmišljala, ne bom razmišljala in v tem duhu tudi delam naprej. Direktorica je v svojem zagovoru večino krivde za nepravilnosti, ki jih je ugotovila revizija, zvalila na računovodstvo, ki ga za mladinski center opravlja Zavod Desetka. Ni problem v komunikaciji, problem je pač v tem, da mora računovodstvo izkazovati pravilne podatke in jih tudi pravo čas in tako knjižiti. Če pogledamo revizijsko poročilo, vidimo, koliko časa se sploh ni knjižilo. Zato to je vse zakonsko pač določeno, koliko časa se mora poknjižiti, da mora direktor dobiti mesečne izkaze. Jaz kot direktor, ne da bom prosim za izkaze, jaz to moram imeti. In tukaj je računovodstvo, pač, da rečem temu, padlo na izpitu. Seveda ne valim krivde, torej celotne krivde na računovodstvo, je pa absolutno, če želimo, da se stvari vzpostavijo tako, kot je potrebno, je tukaj absolutno potrebno to upoštevati. Zaradi vsega naštetega je Vebrova že odstopila od tripartitne pogodbe z računovodskim servisom. Če jaz sem prvi ukrep že izvedla, seveda sem jih sproti torej opozarjala, za kar imam tudi dokazni material, in glede na to, kar se je pa, da se zadeve torej niso popravile za njihove strani, so kršili med drugim 5. člen naše tripartitne pogodbe, ki jo imamo za občino, in pa številne druge člene, ki seveda urejajo računovodstvo, seveda tudi pravilnik o računovodstvu, zato smo seveda odstopili od pogodbe. Namreč že seveda tudi tu so pač druge zadeve, ne samo nepravočasno in neanžurno posredovanje podatkov, da lahko direktor kot tak posluje. In kako direktorica pojasnjuje izginotje več kot 9000 iz blagajne Mladinskega centra? Bili sta dve možnosti, ali so bila ta sredstva torej odtujena ali pa, da je nekaj narobe z računalniškim programom. Obe dve možnosti torej obstajata, sta možni in v skladu s tem sem jaz potem tudi postopala, nisem podala sklepa, da je torej stanje v blagajni takšno, ampak sem seveda obvestila računovodstvo, da je zadeva v teku preiskave in je potem smo tudi na inventuri ugotovili, kakšno pa je dejansko stanje v blagajni 139,90 evrov, vendar pa je računovodstvo to kljub temu dalo v bilanco, kar je bilo seveda nepravilno in jaz seveda nisem potrdila elaborata, ker to ni bilo pravilno stanje, tega stanja se ne bi smelo izkazati. Jaz sem podpisala temeljnico, ampak kaj pomeni temeljnica? Jaz kot direktor za podpisom temeljnice potrjujem določene priloge, dnevniški izkaz, ne pa dejanskega stanja v blagajni. Jaz tega nisem potrdila in glede na ta postopek sem seveda sprožila, podala kazensko ovadbo proti neznanemu storilcu, da se to seveda ugotovi. V prihodnjih mesecih največ dela čaka svet zavoda, ki bo moral najprej izpeljati postopek razrešitve sedanje direktorice Glorjane Veber, nato pa z razpisom poiskati novega direktorja.
Župan mestne občine Celje Bojan Šrot je danes sprejel predsednika Državnega sveta Republike Slovenije Mitjo Barbarja. Med drugim sta se pogovarjala o umestitvi tretje razvojne osi v prostor, reševanju okoljskih težav v Celju in financiranju lokalnih skupnosti. Jaz ocenujem, da je bil pogovor zelo konstruktiven, vesel sem obljubljene podpore Državnega sveta tudi pri naših interesih glede umeščanja tretje razvojne osi in si želim, da bi to vrstna sreča nadaljevala tudi v prihodnje. Moram reči, da je bil danes današnji pogovor zelo konstruktiven, tako kot je že rekel župan, ni bil prvi, nekajkrat sva se že srečala, pa vendar se mi zdi pomembno, da smo danes skupaj rekli nekaj točk, ki so pomembne. To se pravi, to je eno je tretja razvojna os, v kateri mi v Državnem svetu že ogromno delamo na njej in bomo še delali in zvedeli smo danes tudi nekaj informacij, ki jih bomo v prihodnosti lahko vključili v naše aktivnosti, ki bodo seveda tudi vplivale oziroma upajmo, da bodo vplivale tudi v mestni občini Celje. Oziroma občini Celje. Prav tako smo se pogovarjali o problematiki okolja in pa v problematiki lokalnih skupnosti in glavarin, ki so pomembno vplivajo na dejavnosti lokalne skupnosti. Vesel sem, da gospod Požežnik pokriva področje in področje, ki je zelo veliko in obiski, ki so v zadnjem času bili v tej občini, dokazujejo, da je ta občina predvsem aktivna, dobra in seveda veselim se tudi in srečanje in upanja na vaših kulturnih in pa športnih dogodkih. Janko Požežnik bo poklicno gasilsko enoto Celje vodil tudi naslednjih 5 let. Tako so na včerajšnji seji odločili mestni svetniki, ki so s 25 glasovi za pritrdili predlogu Kvijaza, ki je izmed 2 kandidatov, ki sta se prijavila na razpis za nov mandat, soglasno podprl Požežnika, ki je na čelu poklicne gasilske enote Celje zadnjih 10 let. Ja, moram reči, da smo v zadnjih 10 letih skupaj z zaposlenimi v poklicni gasilske enoti Celje naredili eno lepo zgodbo. Dosegli smo to, da je postala poklicna gasilska enota gotovo najbolj opremljena in usposobljena v Sloveniji. In največ pa je vredno to, da smo ustvarili en krasen kolektiv, ki je sposoben upraviti vse naloge, premagati vse ovire in vse izzive, ki so pred nami. Sam imam še veliko idej in mislim, da lahko v naslednjih 5 letih postorimo še veliko za to, da bi bile Celjanke in Celjani še bolj varni. Kajti vemo, da število nesreč, tako prometnih kot tudi drugih, v bistvu vsako leto narašča in Celje, kot tudi vsa druga slovenska mesta in kraji, si zaslužijo vrhunsko usposobljene in pripravljene gasilce in to poklicni gasilci Celja gotovo smo. Folklorna skupina Vransko praznuje 10-letnico obstoja. V počastitev jubileja so minuli konec tedna pripravili mednarodni folklorni festival. Vranski folkloristi so v goste povabili folklorne skupine iz Slovenije, Avstrije, Makedonije in Italije. Pred 10 leti se je nekaj ljubiteljev ljudskega izročila zbralo v eni od vranskih gostiln in že nekaj dni zatem so začeli plesati v okviru novo ustanovljenega društva. Število parov je v naslednjih letih raslo, svoje poznavanje ljudskih običajev pa so prenašali tudi na mlade. Društvo je staro 10 let, ne? Se je že dogajalo zelo veliko, no, imamo vsako leto letni koncert, ker tudi povabimo prijatelje, skupino, potem se udeležujemo teh območnih in medobmočnih srečanj folklornih skupin, ki ga organizira javni sklad. Potem smo gostovali v Italiji, Avstriji, Nemčiji, Makedoniji in 2krat na Hrvaškem. Potem na naših festivalih v Sloveniji Kozje, Mengeš pa Brod na Kolpi. Ker je 10-letnica pomemben jubilej v delovanju društva, so se jo odločili obeležiti z mednarodnim folklornim festivalom in v goste povabili nekatere od skupin, s katerimi sodelujejo. Preko 200 nastopajočih se je tako predstavilo na odru Vranske športne dvorane, poleg slovenskih tudi skupine iz Italije, Avstrije in Makedonije. Prav skupino iz Delčevega sodelujejo že nekaj časa. Pred 2 godine smo počeli suradnju sa opština Vranskom. Bili su neke
Pred dvema letoma smo začeli sodelovanje z Vranskim. Učenci iz osnovne šole so bili gostje pri nas. Začeli smo s projektom Prostovoljstvo brez meja, ki se je odlično zaključil. Letos pa smo prišli na ta festival iz malega makedonskega kraja Delčevo, kar nam je še posebej v ponos, saj lahko sodelujemo s skupinami iz Avstrije, Italije in Slovenije. V minulih letih so v društvu poskrbeli za kar nekaj zanimivih dogodkov. Njihovi člani nikoli ne manjkajo pri tradicionalnih obujanjih starih običajev, pa tudi za naprej imajo velike načrte. Ideje je dost, samo če bojo finance. Ne. Radi bi šli v nekam delu tujino, ne. Ampak se pravim, kot vedno finance. Ne. Če greš, kaj zvem, veliki je taki povabil v Indonezijo, pa to, da se gre na festivale. To je ogromni strošek, tako da jaz upam, da bomo enkrat prišli tak daleč. Da je folklorno izročilo na Vranskem še kako živo, pričajo tudi nastopi mladih plesalcev iz Vranskih vrtca in šole, kjer zdaj pod mentorstvom učiteljic aktivno delujejo folklorne skupine. Za podmladek se torej folklornemu društvu Vransko, kjer že razmišljajo o dveh skupinah, ni bati. Odločitev o rokometnem državnem prvaku bo padla v petek, ko se bosta v tekmi zadnjega kroga Lige za prvaka v Celju pomerila Celje pivovarna Laško in Gorenje Velenje. Velenčani imajo pred sklepnim dejanjem točko prednosti pred branilci naslova, proti Celjanom pa niso uspeli zmagati na zadnjih 14 medsebojnih tekmah. Na lestvici ima Gorenje 66 točk, Celje pivovarna Laško pa točko manj. Obe ekipi se bosta srečali na tako imenovani tekmi ena za vse, ki bo v celjskem Zlatorogu v petek točno ob 19. uri. Za 20. celjski naslov državnih prvakov šteje le zmaga. Velenčani bi četrto zvezdico osvojili tudi ob neodločenem rezultatu. Pritiska smo nekako vajeni skozi vso sezono. Mi smo klub, ki cilja vedno najvišje in kadar ciljaš na najvišje mesto, je sigurno prisoten nek pritisk. Kako smo pripravljeni? Mislim, da dosti dober. Imamo še 2 dni, da še določene stvari pripravimo oziroma popravimo. Vemo, da ta tekma odloča na koncu v državnem prvaku. Mi imamo svoje računice, Velenčani, kot ste slišali, imajo svoje, kar je normalno. In 60 minut prave borbe nas čaka in jaz verjamem, da bomo šli mi po tej poti, ki smo se na začetku zadali in da osvojimo naslov državnega prvaka. Vemo, da nekih velikih skrivnosti med nami in njimi ni. Zdaj se veliko menja to neodločeno, mislim neodločen izid, ampak vemo, kako je, da to ni nogomet, kjer bi lahko igral na neodločen izid, tako da praktično potrebujemo zmago eni in drugi, tako da verjamem, da bomo tako mi kot oni z tega vidika tudi štartali v tekmo. Jaz se že veselim, da bo to spet en praznik rokometa, ker mislim, da si slovenski rokomet to zasluži. Stanje v ekipi je dobro, vsi se veselimo te tekme. Dosti smo vložili v priprave skozi celotno sezono in to je pravzaprav tisti vrh celotne sezone, v kateri se nam lahko pravzaprav povrne v strud. Jaz sem prepričan, da bomo dali vse od sebe in da bo tekma zelo zanimiva. Jaz moram reči, da so vsi fanti zdravi, da verjamem, da bo tako tudi stalo do petka. Moram reči, da smo, bom rekel, nekako z izgubljeno točko v Ribnici imeli pred sabo 8 kol kvalifikacijskih v narekovajih, da si priborimo to tekmo, ki odloča v naslovu državnega prvaka, tako da bom rekel, da smo morali, nismo smeli kiksati in moram reči, da so fanti to nalogo opravili izjemno dobro in kvalitetno v vseh pogledih. Priborili so si to vstopnico, se pravi tekmo, ki odloča v naslovu državnega prvaka. Se pravi, moje mnenje je, da malce lažje delo
sigurno na strani Gorenja, in sicer iz tega vidika, ker potrebujejo za naslov državnega prvaka eno točko, mi potrebujemo dve. Na takšen način bomo tudi šli v tekmo. Pričakujem, bom rekel iskreno, glede na to, kakšno je zanimanje, tudi rekord slovenske lige po obiskanosti. Pravi, res si želim, da bi sam rokomet kot šport dobil tisto, kar si zasluži, polno dvorano. Vsi ti akteri, ki bodo na igrišču, si to tudi zaslužijo. Vemo, da jih kar nekaj zapušča slovenska igrišča in odhaja v tujino. Že v tem, bom rekel, trenutku jim želim vse najboljše v njihovih nadaljnih karierah. Mislim, da si to z delom in z igrami zaslužili. Na drugi strani pa pričakujem eno fair borbeno tekmo. Optimistični so tudi v vodstvu celjskega kluba. Mi gremo na polno, igramo doma, pred domačim občinstvom in delamo vse za to, da bomo pač to zmago osvojili in v Celje oddali 20. naslov ob 70-letnici rokometa. V petek se obeta tudi bogato dodatno dogajanje. Definitivno je v petek ena tekma, na katero se splača priti dosti prej. Ne samo zaradi večerne tekme, ob 19. uri, normalno Celje Pivovarna Laško proti Gorenju Velenje, dobili bomo odgovor, kdo bo državni prvak. Že ob 17. uri se bodo pomerili bivši igralci obeh ekip v Velenju pred tedni oziroma pred dnevi. Se je tekma končala s, mislim, da z enim golom razlike v korist velenjske ekipe, se pravi že veterani oziroma bivši igralci Celja bodo lovili za ostanek, bodo poskušali zmagati na tej tekmi, kar bodo seveda kasneje poskušali tudi člani. Dosti stvari se bo dogajalo tudi ob sami tej tekmi. Legend, kot sem rekel, začne se ob 5. uri. Pred dvorano oziroma v njej bomo poskrbeli za dosti animacije, DJ bo, glasba se bo vrtela, animacije za otroke, posebne delavnice za otroke, malce žongliranja, milni mehurčki, delanje figuric iz balonov v barvah celjskega kluba in podobne zadeve. Poki bo seveda naša maskota tudi pred dvorano na voljo za otroke, seveda pa potem vse skupaj z vrhuncem ob 19. uri, ko se bo dogajanje preselilo v dvorano, tudi tam pripravljamo nekaj presenečen. Celjska navijaška skupina Florijani, ki vedno zvesto spodbuja celjske rokometaše, bo na en poseben način vstopila na tej tekmi in verjamemo, da bomo začeli eno tradicijo, pa da se na koncu potem nekje ob 22. uri upamo, verjamemo, veselimo skupaj 20. naslova ob tej 70-letnici rokometa v Celju. Zaradi velikega zanimanja bo parkiranje v neposredni bližini Zlatoroga otežkočeno. Bi pa dejansko upozorili na pravočasen prihod, na samo srečanje. Obeta se veliko, povpraševanje je veliko, da rečem v tem trenutku. Redko katera tekma je bila tako zanimiva toliko dni pred samim začetkom in verjamemo, da bodo parkirišča v okolici pred dvorano polna, tako da bi apeliral na vse obiskovalce, tiste iz Celja, morda da uporabijo svoje noge ali pa javni prevoz, normalno, mogoče da parkirajo v Golovcu oziroma pri dvorani Golovec, pa se podajo peš do Zlatoroga, ni daleč, blizu je vse skupaj, pa še lažje se bomo potem poveselili po sami tekmi, če svojega prevoza ne bomo imeli. Jutri bo sončno, sredi dneva in popoldne pa bo v notranjosti Slovenije več spremenljive kopaste oblačnosti, nastale bodo krajevne plohe ali nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 13, najviše dnevne pa od 23 do 27 stopinj Celzija. V petek in soboto bo po večini sončno, v soboto popoldne bodo predvsem v severni Sloveniji nastale krajevne plohe ali nevihte. Še nekoliko topleje bo. Po današnjem sončnem vremenu torej napovedujemo tudi v prihodnjih dneh sonce. Lepo se imejte, izkoristite prijetne pomladansko-poletne temperature in bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.